Itak bo treba še enkrat priti, ker seveda geni kot sem pozabila planinsko knjižico. Bo treba še enkrat požig. Razgledi so fenomenalni. Eden izmed ciljev za leto 2024 je bil več osvojenih vrhov. In kje bolje začeti, kot na prvi označeni planinski poti v Sloveniji. Tole je vzpon na Donačko goro. Tale gora, ki sploh ni gora, ampak oster in kratek greben, je med zadnjimi odrastki Karavang. Ja, prav ste slišali, Karavang. In na vzhodnem delu Slovenije ob meji s Hrvaško. Ampak najbrž ste večkrat slišali za bližnji Rogatec ali Rogaško Slatino. Pot začenjamo pri Rudijevem domu na 590 metrih nadmorske višine. Dom je v poletnih mesecih odprt vsak dan razen ob ponedeljkih, v zimskih pa med vikendi in prazniki. Nudijo tudi prenočišča. Ta znak me malo straši. Bomo videli, ziher mora iti pa še kje naprej, če je zaprta. Evo, tukaj piše do Donačke do vrha 45. Jaz sem prepričana, da bo ta video prišel precej pozno ven. Ampak kot vidite, je še nekaj snega na tleh. Namreč konec januarja 2024. Staro ime za Donačko goro je bilo Rogaška gora ali Rogač in je najverjetneje nastalo zaradi oblike gore, kot jo vidimo iz Rogaške Slatine, ostro sleme v obliki roga. Novejše ime pa je dobila po cerkvi svetega Donata, ki je nekoč stala na južnem pobočju, vendar je leta 1741 po udaru strele pogorela. Cerkveni zvon naj bi se nato kotalil po bregu navzdol in na mestu, kjer je pristal, so zgradili novo cerkev svetega Donata, ki stoji še danes. Po poti prečkamo Bukov gozd s pragozdnim značajem, ki je eden od 3 v Sloveniji. No, katera sta ostala 2? Kar pogumno v komentarje. Razprostira se na severni strani pobočja nad 600 metri nadmorske višine, na površini približno 28 hektarjev. Ta naravni rezervat je od leta 1965 zavarovan. Tam naprej ne smemo. Tukaj pa lahko. Pragozd. Nekdo že prihaja nazaj. V nekaterih zapisih sem zasledila, da ima 3 vrhove, v drugih, da ima 2. Zdaj, če zaupamo izredno znanstveni in zanesljivi strani Wikipedija, potem govorimo o 3 vrhovih, od katerih je srednji najvišji, na njem je postavljen križ. Potem pa sta še vzhodni in zahodni vrh, markirana planinska pot pa je speljana preko srednjega in vzhodnega. Najvišji vrh ima 884 metrov nadmorske višine. Če pa govorimo o 2 vrhovih, pa je zahodni tisti s križem, na vzhodnem pa je manj prostora in je težje dostopen. Tale video razišče tistega s križem. Sicer je na vse naokoli precej porušenih dreves, ampak pot je pa lepo urejena, čiščena. Super.
Še ena stvar, ki me je zmotila med planiranjem pohajkovanja, je bilo to, da ponekod Donačko goro enačijo s štajerskim Triglavom, medtem ko sem pred leti pri obisku Boča naletela na isto poimenovanje. No, Štajerci, oglasite se, kateri je vaš Triglav? Grem stav, da takrat ni bilo tako ledeno. Zdaj sem pa pri spominskem obeležju, ki je bilo postavljeno tukaj ob 150-letnici prve planinske poti v Sloveniji. Zdravnik dr. Ernst Fröhlich je tukaj leta 1953 zasnoval prvo označeno planinsko pot v Sloveniji. In sicer za zdraviliške goste Rogaške Slatine, ki jih je želel tako spodbuditi, da bi več časa preživeli v naravi. Se že odpirajo razgledi. V podnožju grebena je okoli 40 zapuščenih kamnolomov kremenovega peščenjaka. Poleg tega so v naseljih pod Donačko goro številne arheološke najdbe, kot je recimo bronasta sekera iz okoli leta 1000 pred našim štetjem, to je 3000 let nazaj. Na terasi pod vrhom so našli del poznoantične nekropole sarkofagi. Na mestu, kjer danes stoji kamniti križ, pa je nekoč stal tempelj, posvečen bogu sonca in svetlobe Mitreju. Na vrhu je v času turških vpadov bila postavljena straža in ko pridemo do razgledov, bo jasno zakaj. Zdaj pa, ker sem se to uspela naučiti, da je manj like. Bolj skalnato, malo bolj odprto. To je znak, da smo že blizu. Evo je slovenska zastava. Gremo še malo. Tukaj je zanimiva tudi pestrost rastlinja, ki na tako majhnem področju združuje dva nasprotna si svetova. Na severni, osojni, hladnejši strani prevladujejo hladnoljubne alpske rastline, ki potrebujejo manj toplote ali več vlage. Tukaj najdemo recimo praprot jelenov jezik, smreko, kresničevje in alpski nagnoj. Na južni, prisojni, toplejši strani pa uspevajo toploljubni pravi kostan, hrast cer in ogrožen juvanov netresk, ki ima tukaj edino nahajališče v Sloveniji. O, sonček se pojavlja. O, kako fajn. Gremo. Pojde požen. Da smo pripravljeni. O, kako smo v visokogorju. Wow! Slovenija malo si izgubana, ne? Na vrhu pa nam hitro postane jasno, zakaj je tako priljubljen med hribolazci. V lepem vremenu nam razgled seže v Haloze, na Dravsko in Ptujsko polje, v Hrvaško Zagorje in Posotelje. Sem že upisala.
Benžik. Jaz ne bo pozabila planinsko knjižico. Še en žig. Inače, to pomeni, da treba še enkrat iti. Zgledino. Jaz se opravičujem, da po poti gor nisem kaj dosti povedala. Pot je glih prav zaledenela, da je zelo drseča in je treba fejst paziti, kam stopiš. Moja pozornost je bila bolj usmerjena v tla. Bomo naravnali to. Jaz ne bo odpihnil. Zdaj sicer več kot očitno hodim dol že. Ampak temu se pretvarja, da hodim dol, da bom razlagam poti gor. Kako se pravilno naglasi. Meni bi se sicer zdelo, da je Donačka, ker je bil Sveti Donat. Dvomim, da je bil Sveti Donat, ampak sem pa večkrat v pogovori slišala Donačka gora. Tako da prosim, popravite me. Iskreno me danes malo preveč zebe, da bi še vzhodnega iskala. Itak bo treba še enkrat priti, ker seveda geni kot sem pozabila planinsko knjižico. Tako da bo treba še enkrat požig. Sledimo markerjem do doma. Tam nas avto čaka. Najbolj mila oblika tega pohoda. Ampak jaz bi rekla, da za take zimske razmere, kot so danes, da je to kar v redu za nekoga, ki ni glih vsak teden v hribih. Moram reči, razgledi so fenomenalni. Pa s tem, da je zrak kar onesnažen, tako da bi rekla, da ko je čistejši, da se še lepše vidi. Jaz počasi prehajam na ledene ploskve, tako da se vidimo dol. To je bila začetna in končna točka tega pohoda. Ne lažem, da je januar. Božiček še zmeraj pleza gor. Ali pa mogoče zdaj že dol. Ne vem. Glavnem, tole je dom. Kot sem rekla, izhodišče za eno najlažjih oziroma najlažjo pot, oziroma najhitrejšo. No. Do zdaj ta oskrbnica, super prijazna, super full fajn. Kako dol. Ne pozabite se pofočkati na klopcah ljubezni, tole pa je naslednji video za vas. Hvala!